če se 6 let V Ljubljano. A veš, to je najboljši. Ko smo si želeli novi tak. Imaš lak pa še luč. Prej jih morim te elefante in tako, veš, kakšno to zgleda. Ja, se jaz s Tomom Križnarjem zmenim eno leto vnaprej, ne? Ja, pa je pa on takrat nekje. Smo pa prejšla nedeljo skupaj na letalu. Lep dober večer sem skupaj. Naš nocojšnji gost je Andrej Pečak. Živijo. Živijo. Moje ime je Borut Prešolja in evo, takole krmarimo s temi gorniškimi večeri. Predno začnemo, vedno tudi tehnični napotki, da ugasnete kakšen mobitel in tako. Kdo je Andrej? Andrej Pečak, letnik 57, iz Češnice pri Kropi, alpinist, varuh gorske narave, državni in mednarodni sodnik v lednem plezanju. Kar je pomembno pravzaprav za današnji gorniški večer je to, da je član alpinističnega odseka Planinskega društva Domžale, torej prihaja iz naše domžalske sredine. O tem bova tudi še kakšno rekla danes. Poročen oče 2 hčera, univerzitetni inženir strojništva, inovator. S seboj ima tudi nekaj alpinistične opreme, ki jo je sam razvijal in bomo o tem tudi kakšno še upam rekla. Direktor inštituta Metron, to je družinsko podjetje, ki se ukvarja z razvojem in predelavo električnih vozil. Pleza od leta 1988, doslej je opravil prek 1000 vzponov doma in v tujini, od tega ima tudi 17 prvenstvenih smeri. Vsestranski plezalec, alpinist, ženo Jasno, sta skupaj nekje promotorja zlasti tekmovalnega lednega plezanja v Sloveniji. Udeleženec odprav v Peru, Namibijo, Bolivijo, Tadžikistan, Južno Korejo. In kar je še posebej dragoceno je to, da izjemno rad in tudi pogosto sodeluje v društveni alpinistični šoli in je dolga leta tudi urednik spletne strani alpinističnega odseka. Iz društvene ravni se je kar hitro preselil tudi na raven Planinske zveze, kjer je predstavnik za tekmovalno ledne plezanje v mednarodni gorniški organizaciji UIA. No in za konc tele predstavitve, pa seveda tudi ta njegov, bi rekel, poklicni del, torej prvi poskus predelave električnega avtomobila sega v leto 82, letos pa je z Metronom 7 prevozil rekordnih 826 km brez vmesnega polnjenja. In kot smo klele napisali, desnični junak iz knjige Drejček in 3 Marsovčki, ki jo je napisal Andrejev oče, dr. Vid Pečak. Tako da, evo, Andrej, še enkrat lepo pozdravljeni. Kot je običajno, se bo Andrej zdaj na začetku predstavil sam, potem pa sledi pogovor z Andrejem. Izvoli. Nekaj slik bom pokazal po možnosti takih, ki še niste videli, ker nekaj jih je tukaj iz Ferajna in ni fajn, da kažem slike, ki jih vsi poznate. No, to je, rodil sem se očetu in mami, kot tudi vi. Ta drug mulc ni moj brat, ampak je en Američan, tak ima 4 leča, 6 sem pa jaz. No, to smo pa zdaj v malo starejših letih, isti 3. Že kot otroka so me zanimali avtomobili, tukaj vidite naš Topolinček, tisti do 6 sem pa jaz in seveda sedim na motornem popravu. Bil sem tudi zelo zavzet modelar, najbolj sem se ukvarjal z raketnim modelarstvom, sem bil tudi slovenski prvak v raketnem modelarstvu. No, kasneje sem tudi sam začel goriva mešati in potem delati vse večje rakete, prišlo je do eksplozij, težav. Če bi bilo to danes, bi me sigurno zaprli. Tudi moja planinska pot se je začela zelo zgodaj, v glavnem z očetom. Tukaj je kartica, ko sem pri 4 letih prišel na Bogatin, in to kot piše sam, in pisal stari mami. Bil sem zelo ponosen na to, pri 9 letih sem prišel na Triglav in seveda sem bil tudi grozno ponosen. Tako da nekako v ta planinstvo me je vzpodbujal oče. No, tle potem kasnejše leta oziroma začetek faksa, kjer sem spoznal 2 ljubezni, eno so bili avtomobili, ta druga pa sedi tle zraven v vogalu sobe. Seveda sem moral služiti še jugoslovansko vojsko, bila je tudi kar dobra izkušnja, zato ker sem bil v delavnici za akumulatorje, ker sem se precej naučil na akumulatorjih,
tam je bilo to možno tudi tako praktično sproba, da si kaj uničil, pa ni bilo kakšne hude škode. Pa tudi zelo dobro sem se spoznal z raznimi vrstami orožja, kar bo mogoče pa v prihodnosti še prav prišlo, tako kot vidim, kam svet teče. No, to je nekakšno slovo od mladosti, je bilo, ko sva z Jasno kupila staro podarjajočo hišo in se potem poročila. Zdaj, kje to je? Tle spodaj je ena vasica, v bistvu ni čist pod Storžico, ampak je pod Jelovco, ampak gledamo pa Storžič. Alpinizem se je začel, v bistvu, planinstvo se je začelo, se v bistvu ni nikoli čist končalo, ampak alpinizem se je pa začel leta 88. To je, mislim, ena tretja smer, četrta, ki sva jo z Jasno plezala. To je Virens v Koglu, tukaj je zraven, mimo naju, okoli naju, gor in dol soliral Silvo. In ko je ugotovil, da plezava v Gojzarjih, je povedal, da je to zadnja smer, ki sva jo splezala v Gojzarjih, in tako je tudi ostalo. Tako da zelo zgodaj sva zapustila Gojzarje in začela plezati s plezalniki. Člana Avtobžale sva od leta 89, bom tudi povedal, kako je do tega prišlo in zakaj. Tukaj so na sliki spet Silvotom. No, bil sem v družbi z najboljšimi. Nažalost je večina teh že mrtvih, ki so tukaj na sliki, razen naju Silvotom. In seveda, bil sem že v družbi z njimi, ampak nisem pa tako plezal kot oni. Sem se pa seveda ustrezno napihnil, oziroma takrat sem imel psiho precej močnejšo, kot pa je bilo vse ostalo. Znanja je bilo zelo malo, izkušenj tudi ne prav preveliko. Sem bil pa kar precej predrzen, ker bo Jasno bi verjetno več vedela povedati o tem. To recimo takole sem varoval drugega. Potem zelo po preplezani smeri sem bil vedno zelo ponosen. Nekoliko bolj prestrašeno sem gledal, ko sem bil še v smeri. Tudi prvi poskusi plezanja v ledu, takrat se je plezalo še z lednimi kladivi, ali pa da sem imel en cepin pa eno ledno kladivo, kot vidite se tudi Gojzarji upogibajo. No, tle potem, ko smo, to je centralni slap v Tamarju, to je bil tudi moj edini padec v slapu, kjer se mi je ledno kladivo zapičilo v stegno, se mi je še na 10 let poznal. Tudi zimski alpinizem sem se šel, pač pod vplivom Pavleta Kozjeka. Zrel nisem bil za njega, ampak sem se pa šel. Po leta 92 na Matterhornu. Seveda sva pa z Jasno takoj začela hoditi v hribe tudi z otroci. Najprej nismo plezali, oziroma oni dve sta športno plezali. Tle je Triglav, Maja je bila stara 7 let, Julija pa 5 let. Ta prašiček, ki ga tle vidite na vrvici, to je Julija. Seveda smo tudi zimske pohode delali. Za zimske pohode je bilo treba imeti dereze pa cepine in seveda takih derezic in cepinov ni bilo nikjer za dobiti, zato sem jih naredil sam. In to je bil tudi en tak začetek izdelovanja ali pa prototipno, ali pa tudi serijsko alpinistične opreme, pa več o tem potem v pogovoru. No, pa vedno nismo bili resni. To je bila ena žurka. To je spet Silvo, pa Jasna. Pa takrat sem tudi malo začel tekmovati, že na prvih tekmovanjih o lednem plezanju. Prvo tekma je bila 91, jaz sem se na njej pojavil 92. Tukaj nisem preveč suvereno deloval. Tu in tam sem je tudi posrečal med finaliste prid. Zelo divje sem se boril vedno na tekmi. Čeprav Jasna se je še bolj divje borila in bila tudi bistveno bolj uspešna od mene. Je pa res, da če bi mene dalo žensko konkurenco, bi bil tudi bolj uspešen. No, včasih se mi je nasmehnila tudi sreča. To je bilo na Rudolfshütte v Avstriji, kjer sem zmagal na eni hitrostni tekmi in sem dobil nove dereze, oziroma za Jasno sem jih vzel in sem bil res vesel. Še vedno tekmujem, tako da na Humarjevem memorialu letošnje leto sem celo dosegel 2. mesto. To je tak trening tam pri nas. Tisti, ki ste bili na alpinistični šoli ta vikend, smo lahko spet uživali to. No, rekordi vseh vrst so mi vedno šli po glavi. To sicer ni kakšen tak poseben rekord, je pa verjetno najvišje golo ležeče smučanje pri nas, to je Gritavc po zimi. Tisto kritično točko sem imel seveda zaščiteno s čelado. 94. prvič v prvenstveni smeri, ki pa ni omenjena kot prvenstvena smer med tistimi mojimi 17, zato ker je v bistvu smer zavohal in tudi kot prvi splezal Pavle.
Sem pa videl, kako se to da delati, kako najdeš prvenstveno smer. V bistvu najdla sva jo z Jasno eno leto prej, ko smo bili na Kanarskih otokih z otroci, to je na otoku Gomera. In potem naslednje leto sva rekla, če bi šli še Kozjeki zraven in seveda izkoristila priliko, da smo šli to tudi splezati. Smo pa točno za eno leto zamudili prvi pristop na goro. Je pa dosti težek, tako petica je najlažja smer. Tiste, ki smo mi plezali, da še malo čez. To je ta gora. No, takrat sva z Jasno precej plezala po naših hribih. Začela sva tudi veliko, sva plezala nenavezano. Nisva ravno veliko solirala, soliranje, če sam plezaš, plezala sva skupaj, ampak precej tudi nenavezano. Sveda sem bil vedno dosegljiv, to je bilo leta 92 na Grossglocknerju, je NMT, tista star mobitel, je dosegel bazno postajo na stolu in seveda sem takoj klical. Ledno plezal sem od leta 90, tle so tudi naša orodja domača. No, tle so žurka, kjer jih je že precej sperajna tudi gor. Leto 99 je pa prineslo precejšnje spremembe in sicer midva sva prodala tisto firmo za avtodelek, sva jo prej imela in nenadoma nisva več delala. Se pravi, 4 leta sva si vzela dopust od dela in takrat sva v glavne samo plezala. To je odprava v Namibijo, kjer sva splezala tam eno novo smer. Ferajn je takrat naenkrat postal zelo pomemben, do takrat so nama govorili, da sva dopisna člana, ker sva hodila samo na zaključke. Od takrat naprej sva se pa kar precej vključila v Ferajn in naenkrat ugotovila, da je to zelo dobra družba. No, pomemben je postal tudi planinsko društvo je postalo pomembno. Pa razne skupni dogodki planinskega društva. Pa plezanje je takoj preskočilo na prestavo višje. Seveda, ker sva takrat vsak naredila poblizu 100 vzponov na leto, nenadoma postane zelo uplezan. In tiste stvari, ki so se včasih nama zdele težke, so postale lahke. Tako da to je Peričnik. Predvsem v ledu, to je zimska smer v Prisojniku. Sva jo pa s Pavletom nenavezana splezala v 2 urah, tam not v knjigi piše pa 10 ur. To je Tržiško-Domžalska smer. Sva jo imenovala Tržiško-Domžalska, ker je bil en iz Tržiča, jaz sem pa iz Domžal. Pa Lambada. Pač predvsem v ledu sva plezala, tako po 30 vzponov sva imela v ledu na leto, ostali so bili pa v kopni skali. Pa nadaljevala sva z odpravam. Takrat 99, da sva šla v Peru, potem leta 2000 enkrat. Takole smo nosili, ker Pavle je imel idejo, da se nosačev nikakor ne plačuje, da je vse pravi alpinist vse nese sam. Bolivija. 2003. Ja, 2003, ni 2013, pomota, 2004 se spodaj je pravi datum. Takrat je Jasna zbolela in zaradi tega sem šel sam v Bolivijo oziroma z Brankom Ivanekom. Tadžikistan leta 2005. Tle je bilo zanimivo, ker sva jedla na kavču, ko greš v gostilno, ti postrežejo na kavču, noter so plavale pa oči, pa kosi glave od neke koze, v tisti juhi. Tako da Jasna pa ta žena od tega Američana sta sklenili, da boste na dieti tisti dan. To je na vrhu Alaudina v Tadžikistanu. No, to je bila pa tudi zanimiva odprava v Albanijo. Ko smo v bistvu hoteli v Albanijo, potem smo pa končali v Črni gori, pa šli ilegalno preko meje in tukaj stali na vrhu, na katerem še ni stala človeška noga. V bistvu, da bo sred Evrope leta 2006 stal na nekem markantnem vrhu, visokem 2400 metrov, kjer še nikogar ni bilo, se nam je prej čist nemogoče zdelo. To je ta gora, skrajno desno, tista ta visoka, Maja Fortit. Bilo je zanimivo zaradi tega, ker ko smo prišli kje, so nas prijeli črnogorski planinci, v bistvu tudi alpinisti, ampak so bili nekoliko stareli, najmanjši člani imel takrat nekih 60 let. In oni so rekli, da bi zelo radi videli, če mi prvi prijemo na to goro. Njim se ni posrečil, ker je vmes neka štirka in je težko splezati gor, pa niso mogli.
So pa rekli, da bi blazno radi videli, da prvi prijajo na Gorno Slovenci, zato ker bojo prišli kmalu v Srbiji in tega pa niso hoteli, da bi Srbi gor prišli. In pa smo jim željo izpolnili. To je bila pa še zadnja taka odprava, sva šli z Jasno, sva šla plezati slapove v Korejo. Bila sva že itak tam kot sodnika na tekmi letnega plezanja, potem sva še plezala slapove. Tam sem tudi videl najbolj grozen slap svojega življenja. To je bil ta, same previsne gobe. No, včasih se pri tem plezanju slapov tudi potolčem. Oziroma Jasna bi rekla, se velikrat potolčem. No, ta je bila še malo hujši potolk, ampak ta je bil z biciklom, tako da pri plezanju se manj potolčem. No, še plezamo, to je od letos, iz Dolomitov. Pa kot vidite, imam spet neko poškodbo, ki se je potem malo slabš končala. To bi mogel kožo dol tam jemati, zato ker nisem šel zdravniku, ker sem vedel, da mi bo prepovedal plezanje, če grem zdravniku. Sam ta poškodba ni nastala zaradi plezanja, ampak je bil, gasil sem me požar in sem mogel stopati v ogenj. No, to je pa še ta zadnja nova smer, prvenstvena, svojo leto zdaj sem splezala in jo posvetila mojemu vnuku in njegovemu sinu, ki bo tudi kmalu začel plezati. Zdaj naslednja na vrsti bo Juševa smer, od ta drugega pa nova tudi že ogledano. Še par besed o Metronu, pač ekipa je zelo majhna, delamo vse živo. Naša vizija je trajnostno vse, se pravi trajnostna mobilnost, trajnostna poraba energije v hiši, trajnostna pridelava hrane in v bistvu tudi sustainable birth control, birth rate, kako bi dobro slovensko rekel, da se pač ne namnožimo preveč, no? Da imamo tam med 2 in 3 otroke, mogoče 4, nikakor pa ne 12. Prvo električno vozilo je bilo leta 2007, to je prvo, ki je uspešno vozilo. Drugače sem ga delal že 82. pa 96. Ta avto je bil kar tako, tak hit, s tem smo tudi danes prišli. Zelo je zanimiva izkušnja je bila predelava enega avta na Kitajskem, ki naj je ena firma najela Kitajska. To je bila ena bolj zanimivih izkušenj, ker so lahko delala s Kitajci. No, to je serijska predelava, sem da jih je zdaj že več, jih je že 8. Nekaj teh smartov smo tako kar naredili na število. To je ta Metron 7, ki je ta zadnji, pač najboljši, največji, najhitrejši, z največjim dometom, žal tudi najdražji. To tudi delamo, to je nadgradnja električnih vozičkov, nadgrajujemo vozičke z litijevimi baterijami, zato ker to, kar delajo z invalidi, je čista goljufija, ker jim za velik denar prodajo tehnologijo, ki bi bolj spadala v 19. stoletje, kot pa v 20. ali pa celo 21. 2012 sem bil prvič na rejni v Monte Carlo, takrat sem končal nekje v sredini in sem sklenil, da naslednje leto je treba zmagati. In seveda, tako kot na Turo, smo se tudi na to pripravili in potem tudi zmagali. Leta 2014 sva šla z Jasna tudi prvič na Wave, tam sva dosegla drugo mesto, sva bila že nekoliko pripravljena, ampak ne še dovolj. Naslednje leto sva imela smolo, veste, vedno imaš lahko tudi smolo, tudi če greš plezati, tako da se nisva nič kaj dobro uvrstila. Oktobra 2014 sva šla podirati svetovni rekord v dometu in sva peljala od Bleda do Dubrovnika, 736 km, to je bila tudi ena zanimiva izkušnja. Mogoče mi je bolj ostalo v spominu, kot pa ta letošnja z 826 km. In seveda tudi tam ni šlo brez plezanja, ker sva se peljala mimo Paklenice, sva se mogla ustaviti pa pač še malo plezati. No, letošnje leto sva pa zmagala tudi na Waveu, to, kar sva bila 2013 druga, tudi dobila zmago za domet, pa na hitrostni preizkušnji. Na hitrostni preizkušnji sem sicer na mesto Jasne prepasal na desni sedež prtljago, ker je Jasna rekla, da obruhala, če bo bila zraven. No, to je pol, ko smo prevozili 826 km in postavili ta rekord. To je to. To je bilo kar med Waveom, od Berlina do Karlsruheva, s poprečno hitrostjo 72 na uro, to niti ni toliko počas, zato ker sva tudi v 4 mesta smo šli noter, pa ene 3 zastoje smo padli na avtocesti. To je pa še čisto zadnja stvar izpred enega tedna.
nekdo me je nominiral za ta Oral Technology Award in potem pač nisem niti kaj pozornosti posvečal, potem je pa septembra prišlo, da sem prišel med finaliste skupaj s papežem Frančiškom. In potem sem dobil še možnost, da bi lahko govoril o tem, kar se mi je zdelo zelo fajn možnost, zato da te svet sliši, ker pač iz Slovenije te sliši samo en omejen del sveta, iz New Yorka te sliši večji del sveta. Pa dali so mi tudi to, med člane so me podali, tako da naslednje leto imam že volilno oziroma žiransko pravico, da bom lahko izbiral člane spet nove te. Za nagrade pa pač nisem dobil, ampak računam, da drugo leto, ko bo šla Jasna z mano, pa bova dobila. Pa ni bilo toliko slabo, no? Po stari slovenski navadi smo nazdravili temu. Pa prvič v življenju sem imel metuljčka, ker je bilo to obvezno, no? Drugače ne mogo not. Tam smo predstavili ta, ne vem, kako bi to v slovenščini rekel, ne vem. Pač v eno celoto so povezani fotovoltaična ali kakšna druga elektrarna iz obnovljivih virov, hiša, električni avto in še dodatna baterija, s katerim se lahko z avtom na mal daljši dopust peleš oziroma nekaj dalj narediš, lahko je pa priključeno k hiši. To smo tudi v praksi postavili ravno zdaj. Zakaj smo se lotevali projektov, za katere so itak govorili vsi, da niso možni? Recimo, da se ne moreš več kot 500 km peljati z električnim avtom. Potem smo pokazali, da če mi to zmoremo v garaži, bi ta veliki lahko naredili bolje, hitreje in ceneje, ker tam, kjer je volja, je tudi pot, samo zgleda, da tam nekje manjka volje, no, to je v bistvu. Nafta. Tudi nafta, ja, ampak tudi volja ni ta prava. Saj, če nafta zmanjka, bo pa hitro volje. To bi še pokazal to knjigo Drejček in trije Marsovčki, jaz sem iz Drejček in tudi uradno sem Andrejček, nisem Andrej, ker so bili starši toliko veseli, ko sem se rodil. Moj brat je pa Jernej, ni Jernejček. No, v življenju je kar nekaj trenutkov sreče. Sigurno so trenutki sreče, ko vidim tale dva psefizla. Kot vidite, se zanimata za električni avto, to je električni hrošč, ki smo ga predelali za nekoga. To je tudi trenutek sreče, kadar si z ljubljeno osebo nekje visoko v gorah. Ali pa ko zmagaš. No, seveda pa zatem vedno pride tudi trenutek počitka. Zdaj pa mislim, da predajam besedo Borutu. Super, najlepša hvala za tole predstavitev. Skratka, pripeljal si se sem s električnim avtomobilom, tele čudovite jesenske, pa zdaj že začetne zimske temperature, električnemu avtomobilu koristijo, mu je fajn v teh temperaturnih razmerah. Itak ga mu ni. Ja. Komu pa je? Pač domet po zimi se zmanjša, ne? To je nekako, če so baterije mrzle, tam okoli 0 stopinj ti domet pade za 20%, nadaljnih 5 do 10 poberejo zimske gume, potem, če imaš pa električno ogretje, pa nekaj drugačnega, ti pa še nekaj 10-20% pobere. Ne? To tisti, ki kupijo električni avto, dostkrat ne vejo, zato ker so prodajalci toliko prijazni, da ti to zamolčijo. A so te tam v New Yorku tudi predstavili, da si ljubitelj narave? Ne, niso me tako predstavili. Ampak v slovenskih medijih, zdaj sem malo pregledal tudi intervjuje s tabo v zadnjem času, te zelo pogosto označijo za ljubitelje narave. Kaj ne si nekdo, ki te recimo ne pozna, ker odmislimo zdaj tole, kar smo videli tlele, ne? Predstavlja recimo po to oznako. Kaj je nekdo, ki je ljubitelj narave? Dobi predvsem napačno predstavo, da ne vem, hodem okoli, voham rožice in ne vem, nikoli ne pustim, da bi se nekje eno drevo posekalo, ker je to najpomembnejša stvar na svetu, da tisto drevo stoji. Po moje se kaj takega predstavljajo. Povsem zgrešeno. In kaj je po tvojem ljubitelj narave? Jaz sebe nimam za tako blaznega ljubitelja narave. Ne? Jaz sem tudi zato, da se naravo izkorišča, samo ne do take mere, kot se zdaj, oziroma vse mora biti vpeto v neko trajnost. Se pravi, če nekaj naravi vzameš, moraš naravi tudi dati. Do te mere sem ljubitelj narave. Nisem pa tist popolni, totalni zagovornik vsega naravnega. In zato, ker dokler je bila naravna proizvodna hrane, je bilo ljudi nekje po 2 milijardi. Ko je bilo ljudi 2 milijarde, je prišlo do lakote in so te prvi se mogli izseljevati v Ameriko, ker enostavno
Za klasičnim, tradicionalno pridelavo hrane ne moreš pridelati hrane za 7,5 milijarde ljudi. Seveda pa to, kar zdaj delamo, je pa spet narobe, ne? To ni v redu. Nekje je treba, vedno je treba eno zlato sredino potegniti. Jaz sem bolj človek tiste sredine, kot pa en izrazit ljubitelj narave. Seveda nisem sovražnik narave, daleč od tega, ali pa da bi bil zato, da se narava uničuje, ampak nisem pa tisto tipično, kar ljudje si nekako predstavljajo kot ljubitelja narave. In v tujini me tudi ne označujejo kot ljubitelja narave, ampak bolj kot borca za trajnostno življenje, v vseh pogledih trajnostno. Čez 10 dni bo mednarodni dan gora. Če se še spomnite, 11. decembra leta 2003 je bil prvič svetovni dan oziroma mednarodni dan gora. Letos je ta mednarodni dan gora namenjen predstavitvi dobrin pridelanih v gorah, se pravi in kmetijskim pridelkom in ostalim izdelkom, seveda vsem tistemu, kar nam izboljšuje kakovost življenja. Kaj z tega vidika tebi recimo pomenijo domači hribi, domača gorska pokrajina, ne nazadnje sta si jasno ustvarila dom v taki gorski pokrajini in seveda tudi kaj te pomenijo tuji hribi, tuje gore? V bistvu oboje mi dajo en občutek domačnosti, se pravi, če sem v Panonski nižini, se počutim neugodno, v New Yorku skrajno neugodno, če sem pa med enimi hribi, se pa bolj domače počutim. Zdaj, če so podobni našim, se pravi aptenčasti, potem se še bolj domače počutim. Pač daje mi en občutek, bom rekel, domovine, rojstnega kraja, tako bi rekel. Zdaj, če pa seveda zraven še kakšen planinski sir ali pa tisto ta pravo mleko, ki ga dajo krave, ki se pasejo na višinskem pašniku, pa še to boljše. Včasih moraš daj recimo tudi mulariji, ki še zmeri res verjame, da je Amerika res Amerika. Kako jim lahko predstaviš, poveš, da je tudi v Sloveniji recimo res lepo in kakovostno živeti? Najlažje bi to predstavil, če bi jih malo kaj pelal. Ampak drugače pa marsikdo pade na tisto največje, najbolj veličastno. Ampak ko hodaš med tistimi stolpancami, v bistvu ni nič takega, kar bi te zelo pritegnili. Seveda imajo tudi oni lepe kotičke, ampak tisti lepi kotički so malo podobni Sloveniji. Se so tudi tam videla lepe kotičke. Ampak če je to podobno Sloveniji, potem je vsem, če si kar tukaj. Ampak vsem si, mislim, da celo v prvi generaciji naredil tečaj za varuha gorske narave. Tudi v Planinska društva Domžale si dolga leta upravljal funkcijo koordinatorja tovrstnih aktivnosti. Se ti zdi, da imamo Slovenci z tega vidika dober odnos do gora, oziroma kje so še rezerve, kje ti vidiš zlasti, ne vem, na področju planinskih koč, oskrbo z energijo in tako naprej, kje so res še tiste ekološke rezerve? Sigurno so še rezerve, čeprav mislim, da nismo slabi, kar se tega tiče. Niti odnos ljudi do narave ni slab. Problem je edin, kada se preveč ekonomija vplete. Kadar se zelo ekonomija vplete, pride do nekontrolirane eksploatacije. In mislim, da je to največja nevarnost v naših gorah, pa tudi v vseh drugih. Ko se pojavijo neki gigaekonomski interesi, ki pač stopijo čez vse, takrat se pojavi problem. Medtem ko tiste manjše probleme pa ne vidim tako kot neke velike probleme, ker imate velike pa majhne probleme. In moramo vsem ločevati majhne in velike. In velik je veliko bolj nevaren kot pa majhen. Se ti zdijo smeti recimo problem v slovenskih ribih? Ne, smeti niso več problem. Smeti je bistveno manj, kot jih je bilo. In po moje to bi rekel, da skoraj ni nikakršen problem. To je bolj neka taka stvar, da naučiš otroke, da pač nadaljujejo v tej tradiciji. Ker če jih ne bomo naučili, potem bo pač gore take, kot so bile nekoč, ko se je več stvari metalno okrog. Te moti množičnost v gorah? Ja, mene osebno moti, jaz grem stran tam, kam je množičnost, ampak ne da me moti, pač itak nisem privrženec neke blazne množice. Motijo me nekatere prireditve, ki mislim, da ne spadajo tja. Drugače pa, ne vem, množičen obisk gora me ne moti, čeprav vem, da to daje tudi negativen vpliv na naravo, ampak mislim, da to ni tisto najbolj grozno. Je pa zelo pozitiven vpliv na ljudi, sprav na prebivalce Slovenije, je to zelo pozitivno, da hodijo množično gore. Mislim pa, da prireditve,
množične pa ne spadajo v gore, ker nekako zgrešijo tisto osnovno poslanstvo planinstva. Že uvodoma si tudi pokazal, da ste že tudi kot družina hodili v hribe, da si že od malega pravzaprav spoznaval hribe, ampak poleg si se začel ukvarjati z alpinizmom, si pa že tudi sam rekel, da si pravzaprav se tega loteval z zelo malo znanja. Se ti zdi, da je nasploh, bi rekel, tega družinskega znanja gorništva, glede na to, da res veliko hodimo v hribe, relativno malo in da se vsak mora iti čez neko svojo šolo, svojih napak in tako naprej, da se navadimo hribov takih, kot so? Spet bi težko rekel, ravno tukaj, ne vem, PDD Domžale dobro opravlja svoje delo. No. Je zelo razširjena planinska vzgoja, imate po šolah, mladinski odsek je aktiven, tako da bi rekel, da ni tega tukaj. V nekaterih delih Slovenije ali pa v nekaterih okoljih je pa več tega, da pač ljudje kot mladi ne dobijo te planinske vzgoje, pa trapajo. Ampak to je zelo odvisno od tega, kako se neko društvo, pa mogoče tudi šole, kako se vključijo v ta sistem. Samo Domžalskega bi zelo pohvalil. Ampak recimo, kaj pa na tem neorganiziranem področju, pač, ko familije same hodijo v hribe, pa recimo pač ta tvoja generacija, ki ste se lotevali hribov, ste imeli takrat dovolj znanja za to, da ste šli v hribe, ali je bilo enostavno dovolj že sam ta želja, iti, se imeti fajn, spoznati nove konce, nove ljudi in tako? Itak, da ni bilo dovolj znanja in to, mislim, zahodati mogoče še bilo, za plezati ga sigurno ni bilo in ko jo je z Jasno Silvo pelal, pač najprej začela sva tako, da sva imela eno prijateljico, ki je rekla, da bi pač midva morala malo začeti plezati, ker naj jo zjutraj hrbet bolel. In potem sva začela plezati z njo, ampak tudi ona ni bila zelo izkušena. Potem sva plezala tudi z njenim prijateljem, no zelo kmalu pa potem s Silvotom. Silvo je pa pol videl, kaj midva počneva kot naveza in je rekel, da to pač ne gre in tako sva končala v Domžale. Sprav, to je tudi tisto, kar imajo izčešence, v bistvu, bomo rekli, za slovenske razmere relativno daleč od Domžale. In tle sta se potem usidrala v alpinškem odseku. Kdo so bili pol vajni učitelji tlele? Pač, kako sva v bistvu zares sem prišla, je bilo tako, da sva midva bila prepričana, ali pa vsaj jaz od najne dvojice, da že vse veva. Imela sva neki smeri za sabo in Silvo in Johan sta zastavila svojo besedo v AO Domžale, da sva midva res tako dobra, da se nejo direktno posvetiva starejša pripravnika, ker sem jaz rekel, da enostavno nimam časa za šolo. To je bila mogoče manjša napaka. Tako da midva šole nikoli nisva končala. Sva začela kot starejša pripravnika in potem sva neskončno dolgo ostala starejša pripravnika. Potem naj je pa v glavnem Benko prepričal, da bi bilo lepo, če narediva izpit za alpinista in takrat sva v bistvu morala nekako prebaviti vso tisto šolo, ki sva jo prej svalila, da sva lahko šla na izpit za alpinista, ki sva ga pol leta 2002 tudi naredila. Zdaj so bili pa pol učitelji Silvo, malo časa na začetku, no zelo že od 89. naprej je bil moj veliki učitelj Pavle Kozjak in tam od drugega obdobja, od leta 2000 naprej. Kje si pa Pavleta spoznal? Ja, preko Silvota. Na žurki. Na žurki, na tisti žurki, ki ste jo prej videli, tam, ki je Jasna plesala Silvotom. To je bilo leta 1989, je Silvo pač za svoje prijatelje, mislim, da za Slavcov... Govorimo o Silvu Karu, ne, za tiste, ki... Slav Cvetičič je obljubil, da bo nekje dobil en vikend ali nekaj, kjer bi bila lahko žurka. In potem midva sva si zrihtala varstvo za otroke, kar je težko dobiti za majhne otroke varstvo. In potem je na dan 31. decembra Silvo povedal, da tisto odpade, ker se je Slavc nekam zgubil in ga pač ni na spregled in da vse skupaj odpade. Bo sva rekla, ne, to sva si pa midva varstvo zrihtala, bo pa žurka kar v najni hiši. In tako je pač vse to prdrlo v najno hišo in tam sva spoznala Pavleta. Pavlet je pa takrat bil ravno po poškodbi in pač si je celil prste in je rabo enega soplezalca. Zdaj, seveda, takrat ni mogel dobro plezati, zato ker je imel na roki in na nogi omrzline in zato enega tacga, kot sem bil jaz, mu je glih prav prišlo, da s takim okoli začne hodati. In tako pač so potem veliko skupaj plezala in nekako je tudi na stil plezanja, ki ga imam, on zelo vplival. Na Jasno je pa po moje bolj vplival Johan, zato ker je
leta 95, ko je on začel po tekmah hoditi, je iskal nekoga, da bi ga spremljal na te tekme. In midva sva bila idealna, pri tem, da je on ugotovil, da v bistvu bo on izjasno naredil svetovno prvakinjo v lednem plezanju, ker mu takrat ni ratal. Ampak jo je pa vsem zelo daleč spravil. In zato sta ona dva začela hoditi pozim na neke treninge, plezati razne težke slapove. Jaz sem seveda mislil, da je to vse skupno nakladanje, pa ta slap, pa on slap, pa tisti neki super težki, pa Kristusova večerja v Tamarju. No, pol enkrat smo se pa pripravljali za tekmo v Bohinju in je tam Jasna nekaj splezala, pa sem šel pa še jaz splezati in nisem pa šel več kot 3 metre gor. In takrat se mi je pa zdel, da mogoče pa je Johan vseeno kar dobro naučil tisti. Tako da Jasno je učil Johan in to lednega plezanja. No, meni pa Pavle, zato je bil tudi najn stil malo drugačen. Jaz sem vedno hitel, drvel, Jasna je pa bolj preudarno plezala, počasneje. In si tudi že tako zelo hitro zgruntal, da obstoječa oprema ne služi glih najboljš svojemu namenu, da bi se dalo kle še kaj spremeniti in tako. Pokazal se to iznajdljivost z vidika otroških dreves. Kdaj si se pol začel recimo s temi stvarmi ukvarjati? Tudi že leta 89, zaradi tega, ker hitro sem ugotovil, da nimam za burek proti tistim, ki so se z alpinizmom ukvarjali že nekaj let, ki so imeli več izkušenj in da je treba izkušnje pa pomanjkanje treninga pa tako naprej nadomestiti boljšo opremo. Se veste, tako kot ameriški vojak, ki nima grih kakšne psihe, ima pa zato malo boljše orožje. In zaradi tega sem prišel do tega, da bi bilo treba narediti alpinistično kladivo, ki bi bilo malo lažje, pa bi bolj ležalo v roki. Zato, ker tisto klasično kladivo je bilo meni pretežko, ker potem nisem mogel svoje riti čez previs dvigati. Pa tudi cepin sem zelo hitro ugotovil, da če bi imel boljše cepine, bi lahko plezal težje slapove za malo manj truda ali pa bolj varno. In to je bilo takrat tisto glavno gonilo za razvoj te opreme. No, potem so bile pa še tekme, ker sem ugotovil, da če se naredi ledno orodje, ki je specifično za hitrostno plezanje, pa specifično za težavnostno plezanje, pa v bistvu neuporabno za slapove, potem mogoče dobi spet eno stopničko, greš naprej, ne? Dobiš eno prednost pred konkurenti. In to opremo si večinoma razvijal tako, bi rekel, izkustveno, si prilagajajo ergonomijo, pote in tako naprej in dosti hitro pravzaprav prišel do enega optimalnega rezultata. V bistvu za kladivo pa za klin, to sva na nek način razvila skupaj s Silvotom, s Karom. On je dal tisto osnovno obliko, kakšno je bilo dobro kladivo. Pa Johan tudi. No, ta dva sta v bistvu najbolj vplivala pri klinu, tako da za klin je služil Lost Arrow, medtem ko za kladivo je pa v bistvu v grobem služilo tisto Štubajovo kladivo, samo da je pač zraven Silvotove pa Johanove pripombe glede mase, glede tega, kaj lahko s tem kladivom delaš. Cepin sem pa potem več ali manj sam razvijal. Si tle tudi, bi rekel, razmišljal o tem, da bi mogoče to patentiral, da bi to spravil v te velike proizvajalce gorniške opreme, ali so tekle, bi rekel, pokurali tvoje znanje in so šle stvari pol strahovit hitro naprej? Ne, itak, da s patenti nočem nič imeti, ker jaz pa mislim, kakor ne mara preveč teh pravnih zadev in papirjev, ne, pa patenti so pa kup denarja in kup enih papirjev in to mi nekako ne drži. Ampak si se pa zavedal tega, da v bistvu se en korak pred vsemi? Se to se vedno zavedam, ampak pač, če dovolj hitro teče, si vedno pred drugimi, ne? Samo ne sme se ustaviti. Pa si vedno pred drugimi, pa ti ni treba nič patentirati. S kladivom je bilo tako, da smo jih mi zelo hitro takrat vrgali v proizvodno in smo jih tudi na 3000 prodali. Tako da je to kar cifra, od tega jih je šlo 800 v Italijo. Italijani so imeli raje kevlarska kladiva, zato ker seveda bolj nobel je zgledal, pa še lažje je bilo, to, da je bilo 3-krat dražje, jih ni toliko motil, pri nas so pa bolj klasična, da bi jeklena kladiva šla v promet. Koliko nam je kdo pobral, ja, Grivel se je blazno zanimal in je predstavnik Grivela se takrat zanimal, da bi nam odkupil tudi, nama Jasno skakal okoli, no pa iz tega nič ni bilo, je pa res, da smo oni takrat pa naredili Grivel mašin. Ampak me niti ni to motiv, sej Grivel mašine še zmeri se mi zdi eno boljših orodij. Pa ti je kdo vrnil kladivo, je rekel, tole je pa za nič, ali pa si dobil kakšne stvari tudi nazaj?
Ja, eni so zlomili kladivo. Itak, to bi premočni. Tako kot je običajno, imate seveda tudi vi možnost Andreju postaviti kakšno vprašanje, tako da kar nama nakažite, pa vas bomo takoj vključili v pogovor. Me pa pravzaprav zanima to, pač po izobrazbi si strojnik, ves čas, bi rekel, to svoje tehnično znanje tudi dokazuješ. V hribovskih vrstah je bilo kar nekaj ljudi, ki so, bi rekel, poskušali na področju inovacij. Spomnimo se, ne vem, Avčinovih Deres, pa potem na področju radijskih postaj, kjer sta in Aleš Kunaver, pa Tone Jeglič pač stvari peljala naprej. Kje danes recimo ti vidiš še največje rezerve tudi pri razvoju osebne in pa tehnične gorniške opreme? Tako z vidika varnosti, kot z vidika, ne vem, uporabnosti in tako. Sigurno je še veliko možnosti. Ena možnost je pri boljših materialih, ker z boljšimi materiali lahko narediš opremo lažjo, pa recimo obleko toplejšo, cepin lažji. Če bi bila okla cepina debela samo 2 mm, bi ga bistveno lažje zabil, z današnjo tehnologijo jekal ga bolj zlomaš. Tako da tle je recimo ena možnost za večje firme, pa večje proizvajalce, ki lahko več investirajo. Pa so pa še kakšne majhne, manjše pridobitve ali pa manjši, mislim, da je še dosti prostora, no? Pa tudi elektronika se bo bolj prebila v gorništvo. Ruzak bomo še zmeri sami nosili, ali ga bodo droni nosili? Rukzak bojo po moje sami nosili, sam verjetno bojo not, to so že tiste vreče, ki se napihnejo, airbagi, pa še kaj drugega se bi znali. Pričakujem zelo kmalu nahrbtnik z sončnimi celicami, s fotovoltaiko, zase smo ga že naredili, zaradi tega, ker je to zelo praktično, ker lahko telefon filaš, pa fotoaparat, pa še lučko lahko napolniš, če se ti sprazni. Skratka, tehnika tudi v hribe vsekakor sodi, ne samo, bi rekel, z vidika varnosti, ampak tudi lahko z vidika užitka in tako naprej. Ja, predvsem z vidika komoditete, ne, sej pa to reče, da je varno, pa ljudje še raje. Lavinske žolne, kaj kle pričakuješ, v katero smer se bo ta zgodba zavrtela, bomo dobili eno samo napravco, ki bo hkrati GPS, ja, telefon bo to, ne, to bo aplikacija za telefon, bo tudi žolna. To bo 100% telefon, ker zdaj baše vse. Če bi imel čas, pa če bi imel, bi rekel, tudi zadnji ekipo, ki bi s tem delala, bi se lotil tudi kaj tazga? Ne, zato ker sicer nisem pristaš tega, da imaš vse v eni napravi, ker ko ti odpove, ti vse odpove. Ne? Da bi imel GPS lavinsko žolno in telefon v telefonu, ko bi ti to odpovedali, potem si popolnoma brez vsega. Potem ostane samo še na svojih čutih, ki smo jih pa zdaj ravno zaradi te tehnične opreme malo zanemarali in potem je problem. Telefon v slovenskih hribih po tvoje je zelo uporaben, imamo dobro pokrito mrežo in tako. Lovijo te mobiteli, koliko si pokazal recimo iz Gloktarja ali kje si pokazal tisto, da si lovil do Prešernove koče na stolu? Ja, to je bilo nekoč, ker NMT je imel večji, močnejši oddalnik. Danes z GSM-om je pa tako, da pač ponekod lovi, če boš pa padel en graben, pa tam sigurno ne bo lovil. To je tle Murphy dela. Se pravi, v bistvu je zelo uporabljena tehnika, ampak se ne zanašam na tehniko. Zato, ker potem si čist mrzel, kot je enkrat odpove in seveda lahko se tehnika odpove. Tudi GPS jasno uporabljava zelo omejeno. Nasplošno ga ne uporabljava zaradi tega, ker drugače zgubiš tiste čute. Ga pa včasih uporabljava, tako da znava to uporabljati. Ampak navadno pa ne uporabljava. In v gorah GPS-a nikoli nismo uporabljala, ker zaenkrat znam še tudi v megli najti pa priti tam, kam ne hočem priti. Mislim, da se jasno v enem intervjuju tudi pohvalila, da je ona odlična navigatorka. Takrat, kadar sta recimo na tekmi, ona naštudira celo traso. Ima tudi sicer, bi rekel, to orientacijski del, tudi v hribih dobro poštiman, najde stvari tako, kot je treba. Najbolj je to laufa v mestih pa po cestah, tam res ne rabi GPS-a, oziroma dostikrat svetuje boljš kot GPS, pa jaz rečem, da bom sledil GPS-u, pa ugotovimo, da je to slabš. To v hribih sem pa sicer tako, na kateri gori si ali pa kam greš, to orientacijo ima dobro, v steni pa mislim, da imam jaz boljšo, najbolj zaradi tega, ker sem
se tega bolj priučil pri plezanju s Pavletom Kozjakom. V svoji predstavitvi si v tistem elektrodelu spustil pravzaprav eno pomembno fazo, to je bil pa biodizel. Znan si bil potem, da si v bistvu po celi Gorenjski, tako rekoč po vseh gostilnah, nabiral ostanke jedilnega olja. Češ malo na to nekaj povedati? Ja, lahko bi napisal knjigo, v kjer gostilne se splača hoditi. Ker v tistem starem olju, v enih gostilnah si dobil staro olje, ki bi ga lahko samo skozi plenico prefiltriral, pa ga prodajal kot novo. V enih je pa not plavalo vse, od muh do, raj ne rečem, kaj je vse bilo v tistem olju, tako da tam sigurno ne bi jedel cvrtja. Velike razlike so bile v tem, kaj je noter bilo v tebu, kaj vse je plavalo. To še ni bil čisto prav biodizel, ne? To je surovina za biodizel. Ja. To je surovina, ampak iz tega narediš biodizel. Tako da predno... Koliko let si se vozil na to olje? Do prvega električnega, pa takrat nekaj časa še hkrati. 6-7 let, kar precej smo tega biodizla naredili. Samo seveda, biodizel se meni zdi zelo pozitiven, kadar se dela iz rabljenega olja, se pravi iz stvari, ki gre drugače, tvori odpadek. Če pa zdaj zaradi tega zasajaš neke poljske površine, kjer se lahko hrana prideluje, pa to malo bolj vprašljivo. Ampak sigurno to, kar je odpadnega olja, bi se nujno moralo vse predelati v biodizel. In kakšen procent pa se je dobil pol iz tistega odpadnega olja, recimo biodizel? Iz 100 litrov odpadnega olja sem dobil 100 litrov biodizla. Se pravi, 100 litrov olja moraš dodati 20 litrov metanola in dobiš potem 20 litrov glicerina ven, ki ga lahko uporabiš kot gnojilo. To pomeni 80%. 80%, ja. Ja, bi še kdo? Kaj pa recimo glede gorivnih celic, čez enih 10 let, meni je to bolj všeč, kot te akumulatorji pa to. Saj gorivna celica v bistvu je samo naprava, ki pretvarja vodik v električno energijo. To ni shramba energije, se pravi, za gorivno celico ne morete nadomestiti baterije. Ja, Omenila sva že tele, recimo, temeljite priprave na tele podvige, ne? To, da ste porazili ekipo Tesla Motors, to je sigurno en velik dosežek. Kakšni so bili njihovi odzivi, kaj pravzaprav njih najbolj zanima pri vaši tehnologiji? Ne vem, nikoli nisem imel nobenega kontakta. Tako, pač po nekih stvarih, ki so se dogajale, bi lahko rekli, da jih motimo jih zaradi tega, ker najbolj pol delnica ne raste, tako kot bi mogla, ampak nikoli nič z njimi nismo imeli nobenega stika. In slovenski proizvajalci ali pa tisti, bi rekel, slovenski del avtomobilske industrije so navezovali kakšne stike s tabo, jih zanimajo te stvari. Ali je to lahko neka, zdaj, ki je tako moderno to govoriti o nekih razvojnih zgodbah Slovenije, ki bo to vse potegnilo tole ven iz naše krize? Je to lahko ena taka prebojna reč? Slovenija nima proizvajalcev, zato ker mi smo v bistvu lon delovna sila, se pravi, Revoz ni samostojen, Revoz nima razvojnega oddelka, v razvojnem oddelku Revoza dela nič ljudi. In če nimate razvoja, potem se oni nimajo kaj izmeniti z nekom, ki nekaj razvija. To vse bi morali preko Francije, tam pač enkrat na začetku, tam leta 2007 ali 2008, so me sicer povabili v razvojni oddelek v Francijo, ampak so hoteli, da podpišem 18 strani dolgo neko pismo ali pogodbo za Renault, pa 17 strani za Nissan. Tisto je bilo blazno težko prebrati. Ko sem prebral, sem videl, da tega nikakor ne morem podpisati, ker not so bile kar neke zaveze in omejitve zame, pri tem, da jaz sploh nisem hotel kaj, oni so me povabili. Tako da seveda tistega nisem podpisal in tudi nisem šel kaj. To je bil edini stik z Renaultom. Drugače pa, kar se tiče pa teh samostojnih proizvajalcev v Sloveniji, nekih vozil, s temi pa sodelujemo. Smo z Adria Mobil, smo pomagali pri tistem energetsko učinkovitem živalniku, ki ga razstavljajo, pa
Seawayeom smo veliko delali, dokler ni propadel, zdaj pa tudi s temi baterije delamo, tudi za te, ki so tega Rusa, ki je zdaj prevzel Seaway, pa tudi s Pipistrelom sodelujemo, tako da to, kar je samostojnega, seveda sodelujemo. Ostalo pa itak ni samostojno, to so samo proizvodni obrati. Ja, ima kdo od vas izkušnjo, se kdaj že peljal s kakšnim elektroavtomobilom? Ne še? Ne. Zdaj, Tle noč so eni, ki so na našem kraju, ki se mi tudi od Dolomita zdaj vozilo z njim. mogoče da je izkušnja tako slaba, da se ne upajo. Jaz sem se, pa je šlo pa potihem, pa gre en človek nasprot, pa kar gre, pa niti gleda. Malo pa ideja, pa le Andrej Mačkan potrop je nekaj zaprdel, ampak on ga res ni slišal, ne, on se zatopil, tih avto je, no, to če jim poveda, da je tih avto. Mislim, tisti je lahko smešno takrat. Super, hvala za tole tiho izkušnjo. Koliko delate ste zdaj z samo oskrbo doma, z kolektorji in tako naprej, z bicikli, ki proizvajajo štrom za televizor in tako? Televizor smo ukinuli, tako da je en porabnik zginil. Drugač pa, zdaj je ravno te dni mislimo hišo preklopiti na to obnovljivo energijo, pri tem, da polnjenje avtomobilov in Meteorološki inštitut pa še ne, ker moramo postaviti več fotovoltaike. To bo pa enkrat pomlad prišlo na vrsto. Sosedi se še zanimajo, zanimajo te reči, ali sam takrat, kaj preberejo v kakšnem cajtingu, ki vidijo, da se nekaj zgodilo? Vse zanimajo, posebej takrat, ko je bil tisti požled, so vsi nosili telefone, pa meso v našo skrinjo. Drugač pa no, en sosed je sploh v redu, tak, ki tudi podpira te naše tekme, pa na njegovem ozemlju je tudi tisti dry tooling. Tudi neki smrek smo mu že podarali, pa kamna po tistih nedule skale smo že tam valili dol. Včasih mora kar malo zamižati, ko vidite, kako tam izvajamo. Tole sem želel še vprašati, že prej si tudi vaš čas omenjal to svoje, bi rekel, široko gorniško delovanje. Kot alpinist širokega razgleda, se tebi zdi, da je alpinizem življenjsko povezan tudi z ostalimi dejavnostmi, kot je, ne vem, markacisti, mladinski odsek, gospodarski odsek, ali lahko živi čisto eno svoje samostojno ločeno življenje v Ferajnu, v Klapi in to čisto lepo funkcionira? Mislim, da ta masovni alpinizem, alpinizem, ki je najbolj pogost, je čisto življenjsko povezan z vsemi ostalimi planinskimi dejavnostmi. Zdaj, nek vrhunski alpinizem se pol malo odcepi od tega, zato ker zaradi tega, če hoče biti vrhunski, je pač egoističen in se pač malo trga od tega. Ampak tak alpinizem Ferajna je pa blazno povezan, zato ker v bistvu najboljši, ki jih dobimo, so bili prej v mladinskem odseku. Športno plezalne ali pa mladinskem, se pravi že tle preko mladinskega odseka je neposredno alpinistični odsek povezan z planinskim društvom. Se pravi, kje boš dobil podmladek, če ne iz mladinskega odseka. Te so tudi najboljši, zato ker se znajo gibati v gorah, ti jih samo plezati naučiš. Orientacijo imajo, znajo se po šodri gibati. Se pravi, te so sigurno ena zelo dobrodošla povezava. Potem je seveda še vse ostalo, kar ima planinski odsek, tudi planinsko društvo, tudi vodniški odsek, pa gospodarski odsek, markacisti, dober, ja, rabimo jih, zaradi tega, ker alpinisti moramo nekako do stene priti. In če ni poti, je potem včasih problem priti do stene, večji problem skoro kot steno splezati. Tako da vse to potrebujemo. To je v bistvu vse ena celota. Verjetno v novejšem času tudi vsi te športi, ki pa še zraven pod planinstvo ali pa pod planinska društva ali pa pod planinsko zvezo, tudi nekako skupaj tvorijo eno celoto. Ti se boš še spomnil, da smo imeli pravzaprav tudi prvo plezalno steno v Domžalah, ne? Pol kasneje smo jo v hali komunalnega centra tudi izgubili. Se ti zdi, da je škoda, da nimamo enega takega plezalnega objekta, kjer bi se dalo recimo tudi to tekmovalnost, o kateri si tudi ti govoril, da ti je vsem bila v enih dobih življenja pomembna, ne? Se pravi tudi zmagati,
imeti ta občutek, se primerjati z drugimi? Tekmovalnost je bila meni vedno pomembna, ampak ne še zmeri. To še ni končalo. Tiste stene mi je zelo žal, ker sem pomagal jim postavljati in podirati. In sploh tisto podiranje je bilo grozno. Zato, ker je bila res kvalitetno narejena. Za tiste čase je bila pred časom, se je zdaj verjetno rabila kakšno posodobitev in se mi zdi, da zelo manjka. Tista stena je ves čas manjkala. Obstaja nekaj, kar bi se lahko imenovalo moški alpinizem ali pa ženski alpinizem? Ja, je to samo stvar spola ali je tudi to stvar elegance, načina gibanja, razmišljanja? Ne, obstaja. Ja? Moški alpinizem je pač, predstavljaj si dva tipa z mrkih obrazov, študirata smer, skuhata čajček v tistem bivaku, še vedno sta mrkih obrazov in potem plezata tisto smer, vmes mogoče pade kakšna kletvica, kakšen klin dol zleti. To je moški alpinizem. Ženski alpinizem je pa lahko ista smer, pa vse isto, samo da je precej več besed, tudi precej več smejanja, več trušča, večjega klepetanja. Vse zgleda lahkotnejše, smer je pa na koncu koncev ista. To si lepo povedal, tako da močemo to zelo postavili kot definicijo tega. Bil si tudi član upravnega odbora Planinske društva Domžale. Takrat, ko se je društvo odločilo, da bo šlo bolj v temeljito prenovo domžalskega doma, si se potem umaknil iz te zgodbe. Kje ti vidiš recimo težišče delovanja enega planinskega društva? Pa se mi zdi, da PD Domžale ima kar pravilno težišče, saj deluje na vseh področjih, je čist posod. Takrat sem se umaknil, ker res nisem imel veselja zidati, zato ker smo preveč že doma zidali in zidanje mi je šlo na živce. Drugače pa mislim, da je prav, da se je dom obnovil, pa da je pravilno, da se dela na vseh področjih, ki so povezane z gorami. Ne smemo se samo v eno področje zapičati, ker šele široka celota daje dobre rezultate povsod. Zelo zgodaj si tudi odkril splet, zelo zgodaj, lahko da je bila celo stran alpiničnega odseka ena prvih sploh v Sloveniji, ampak a se motim, da te novejše zgodbe, Twitter, Facebook, Instagram in tako naprej, te stvari te pa niso potegnile, ali so te? Ja, naša stran je bila res ena prvih. Na Facebooku sem bolj posilni razmer, Jasna pa v bistvu sploh ne obstoja, ker je ni na Facebooku nekaj druge. Twitter, Instagram, problem je samo v tem, ne vidim nič tako zelo slabega, ampak nimam časa. V bistvu je to en blazen porabnik časa. Če ti hočeš ves čas nekaj objavljati, potem za to porabiš neko količino časa. In ker časa ni ali pa ga rajš porabim za kaj drugega, rajš šibam gor na Jamnik tam pri nas, kot pa da bi nekaj novosti dajal gor. Tako da v bistvu tudi Facebook stran zdaj bolj več ali manj drugi delajo gor dajajo, kot pa da bi sam dajal gor. Pač moraš biti, ker drugače tekava ni, če nisi tam. Pa ne, da bi imel tako kaj proti, ampak ne vem, ne da se mi, težko, vse, ki se mi zdi hecno, ko včasih kdo napiše dobesedno, zdajle sem pojedel sendvič, zdajle to, zdajle uno, sej, ni nič narobe s tem, ampak jaz res tega ne bom delal. Si veliko bral tudi te, recimo, gorniške hribovske literature, te je to premamlo kdaj? Ja, seveda, skoraj vse. Ja, pa potem, ko dvakrat prebereš Malešiča, potem nekič pa še Piet Schubert, pol nekaj časa nimaš prav veselja. Piet Schubert je avtor knjige Nevarnosti v gorah, bolj te malo mine, praviš. Ja, malo mine, ja. No, če gremo pa bolj, recimo, na literarno področje, si bolj Kugijevski tip ali bolj Levčinov tip. Ko si študiral, se je še kaj govorilo o Levčinu, recimo? Ne, nisem več govorila. Imam pa doma en primerek Levčinik. In v bistvu dereza je zelo sodobna. Če bi imela še naprej zobe, jaz sem jih prekrivil in je res zelo uporabna. Tako da tista Levčinka je bila ful pred časom. Zdaj se počasi približujeva koncu pogovora, pa bi mogoče se vseeno Andreja prosil, ko vem, da ima stvari s sabo. Če boš Šencepin ven vzel, malo pokomentiral še to? Ja, bom. Tistih čista zadnjih nisem vrnesel, ki te naši tako poznate, ker koliko plezaš z njimi.
Prinesel sem tiste malo iz prejšnjega obdobja. No, daj. Tako da zdaj, če bi imel kdo še kaj za komentirati, vprašati, je zdaj na ta zadnjih priložnosti. To je prakladivo. To je tisto kladivo, ta prvo, ki smo ga v bistvu s Silvotom nekako stopili. To je pa pol proizvodni model, ta dražji, kevlarski. Ta so bila nekaj časa zelo cenjena, mislim, da eni naši člani še imajo. Po moje stukli, da ima že ne 5krat zašvasen ga. To je ledno kladivo iz te iste zgodbe, samo ledna kladiva se zdaj bolj uporabljajo. In proizvajalca si najdu v Sloveniji? Ne, se smo to sami To si delali. vse sam doma delal? Orodje smo sami naredili, edino kovalca pa v Vitanjah. Samo odkovali te surove glave, bo smo to sami delali. To je klin, se vidi, da je malo podoben Losterovu. Kline v bistvu še vedno imamo, klino imamo še par tisoč. Še pred kratkim delali. Zdaj, imamo še malo EPP-ja, če bi ga rabil. Ja. Potem je ta gorjača, so pravili temu cepinu. To je bil s tem sem največ teh slepov splezal v unem obdobju od leta 2099, ko je bil ta narejen, pa do 2005, ko sem si pol nove naredil. Ta gorjača je imela to v levi roki sem imel pa krajšo gorjačo. To pa zaradi tega, ker če se je bilo kje treba stegniti, sem že prej ali sem zamenjal, potem sem z eno roko, s to sem blokiral, s to sem se pa dal stegnil in sem imel v bistvu daljši gib. Zato sem ponavadi uporabljal asimetrične cepine, da je bo en daljši pa en krajši. In ta gorjača je za navpičen led ali pa za gobice super, ker se krsana zahakla. Je pa totalna muka, če je led položen. A se to sklop kaj izgleda? Ne, a se sklop, ne. Pa pa še to, kuki, to je pa zato, ker v plezališčih sem se jaz blazno bal, da sem kje potolkal. Sploh, to na začetku sploh ne, ampak zdaj, ko sem pa malo v letih, se pa zmeri bojim, da si mnogo zvil ali pa kaj takega. In ponekod so smeri tako neumno navrtane, da če tam, ko openjaš, glih padeš na kakšno poličko ali pa na kaj takega, pa potem gležen gre, pa je problem. Zato sem pač to naredil, da si upneš, da si vedno lahko varovan. Vse, če ni treba, tega ne uporabljam, če je treba, sem zelo vesel, da to uporabljam. Rekli smo, da si tudi junak Drejček iz knjige Drejček in trije Marsovčki. Knjiga je bila napisana leta 1961, kot še predno je res človek pokukal v vesolje, stopil na Luno. Je knjiga še danes priljubljena tudi med tvojimi vnuki? So še premajhni, bo pa. Drugače, knjiga je bila napisana že prej. V bistvu je oče to knjigo pisal že. Začel je pisati, predno sem se jaz rodil in zato je bilo delovno ime Mihec in trije Marsovčki. Potem, ko sem se jaz rodil, pa je mama v silnem veselju dala ime Drejček, je bo ratov Drejček. No, ampak skratka, kaj je dediščina, ki jo ti danes pravzaprav tudi želiš svojim vnukom povedati, predstaviti, zapustiti? Kje je danes tisto vesolje, kjer ga lahko oni zrejo? Vesolje je kjerkoli, pač, da si ne omejiš pogleda. Se pravi, da vidiš čez, oziroma da tudi če stopiš v sobo brez vrat, veš, da boš nekje najdel ena vrata, ki jih nihče ne vidi. Mislim, da je to bistvo, da to ugradimo otroke, da znajo gledati preko vsega, pa da znajo delati. Se pravi, dokler boš znal nekaj narediti, ne boš lačen, tudi če bojo razmere ne vem kakšne. Če pa znaš nekaj narediti, kar drugi ne znajo, pa seveda še to boljš. Zdaj, v Parizu poteka ta podnebni vrh, ne? Ti sprejemaš podnebne spremembe, ali pa če zelo tako, rekel, ideološko vprašam, verjameš v podnebne spremembe, jih opažaš pri svojem plezanju, pri svojem dejavnosti po naravi? Se tle nekaj verjeti, tle jih pač opažam. Ker mi dva imava dnevnik, jasna je v bistvu vodila ta dnevnik od začetka plezanja, in tam se točno vidi, da je bilo, pa to ni zato, ker imel zdaj manj časa, ampak do srede, tam do 97, 98 je bilo recimo 70 do 90 dni, ko je bilo primerno za ledno plezanje v nižinah, se pravi, rečemo Logarska dolina ali pa Lucifer ali nekaj takega, ne nekje tam gor pod Prisankom, da si imel vodni led v stabilnem stanju, po katerem si lahko plezal. Je bilo tega med 2 in 3 mesece. Danes pa, če je tega 14 dni, je pa veliko. Ampak
ravno po plezalnih vzponih se to vidi, pa tudi drugje se vidi, recimo vsakih 6-7 let grem na Grossglockner in pasterca se je neverjetno skrčila. Potem takrat v Boliviji je Branko Ivanek imel 21 let star vodniček in je rekel, da greva eno smer plezati, pa seveda nisva mogla niti vstopati, ker je bila nad vstopom je bilo 30 metrov gladke skale, ker se je ledenik za 30 metrov spustil. In te stvari se vidijo posod, to je kamorkoli greš, je v bistvu. No, v Boliviji je tudi mi kazal neko smer od Slavca Svetičiča, naj bi bila ledna smer, jaz bi pa rekel, da je to smer po premogovniku, ker je bilo vse črno, ker nobenega ledu več ni bilo. Tako da to pač statistiki do neke mere moraš verjeti, zaradi tega, ker če številke pač svoje govorijo, se tle ni podnebne spremembe so, če bomo v njih verjeli, pa če ne bomo. To nima nobene veze, ali mi verjamemo ali ne. Ok, evo, še zadnja priložnost, zadnji poziv. Andrej, mene pa sam zanimam, glede na svojo starost, ti 58 let, 57 letnik, 88 letnik se tu plezati, dokaj strm. Recimo, običajno začnejo plezati pri 18-16, kako pa to reči, koliko pozno? Noben mi prej ni te poti pokazal. Tisti hip, ko sem to videl, sem se seveda v to vrgel in to je bil tudi razlog, da sem moral takoj začeti delati opremo, da nadoknadim tisto svoje primanjkljaje od tega, ker nisem od 16 leta plezal. Zato sem rabil lažji cepin in boljši, da sem lahko isto splezal kot on, ki je že od 18 plezal. Nisem imel prilike, saj po drevesih pa to sem plezal, to mi drugače šlo dosti dobro od rok, ampak nisem pa imel prilike, z očetom sva samo hodila v hribe, pa kvečemo na kakšno ferato, medtem ko alpinisti so več ali manj veljali za nekaj nedosegljivega, oziroma nekaj kar, kot nekaj nedosegljivega, nekaj takega. Starši so mi alpiniste prikazali, kot pač to so pa 5 korakov naprej, kaj pa ne moramo. In starši so bili zadovoljni, ki si se začel ukvarjati z alpinizmom? Včasih jih je bilo malo strah, ampak tako niso imeli pa nikoli nič proti. Malo jih je bilo strah, tu pa tam, ampak ne, niso. Se ni bilo hujš kot požari, kad sem delal. V bistvu je bilo tisto moje ukvarjanje z raketnim modelarstvom sigurno najnevarnejši del življenja. Bistveno nevarnejši, ker takrat je pokal, gorel, zelo nekontrolirano in ne vem, če imaš, jaz sem imel v svoji sobi na pisalni mizi, sem imel 5 kg smodnika, pa ne vem, nitroglicerin sem sabo v šolo nosil. Tako da to sigurno ni bilo to bistveno bolj nevaren kot alpinizem. Katero popotnico so ti dali starši? Najbrž skoraj vso. To je po moje zelo pomembno, koliko se otroci ukvarja. Ne vem, najbrž, ne vem, kolikšen del je genetika. Je pa res, pred 5 leti sem bil na enem predstavitvi knjige, koliko je let nazaj. Moj oče pa še en psiholog, sta jo skupaj pisala, oziroma on je tudi otroški zdravnik. In sta se blazno skregala okoli tega, kaj je bolj pomembno, vzgoja ali genetika. Moj oče je trdil, da je bolj genetika, on pa da je bolj vzgoja. Pa mislim, da je nekaj kombinacija, ampak sigurno ti starši dajo veliko popotnice, niso pa sam starši, tudi izobraževalni proces, pa bi rekel, ne vem, recimo tle v PD Domžale se mi zdi, da je mladinski odsek tisto, ki da blazno popotnico. Blazno imamo rada vse tele, ki so prišli iz mladinskega odseka. Ti fantje so top fejst in pač punce, ampak jih je manj. Zaradi tega, ker so, hkrati so dobri plezalci, postajajo dobri alpinisti, obenem so pa kolektivistični, niso individualisti, zbrav znajo delati tudi za kolektiv v kolektivu. Imajo nekaj več, nekaj se jim je uspelo vcepati v njih, nekaj pozitivnega. Evo, prav s to lepo mislijo od Andreja, končujemo nocojšnji pogovor. Andrej, tebi hvala lepa za obisk in za sodelovanje. Vam sem skupaj seveda prijetno praznovanje, prijetne praznike, zdaj smo že v veselem decembru. In seveda tudi drugo leto bodo gorniški večeri, nekaj je že potrjenih, tako da evo, prvega štartamo prvi torek v februarju in upam, da se takrat spet vidimo. Tako da lep večer in seveda srečno v hribi.
Malo več. Smo uspeli v času. Časa zmagovalca se je. To je.